ko se govori v politiki o morali, je treba biti v principu zelo previden. Zakaj? Zaradi tega, ker naloga politike in političnega življenja je, da rešuje konkretne probleme državljanov in države in njenih institucij, kjer je dostikrat potrebno sklepati tudi kakšen kompromis. Pri tistem kompromisu se lahko zgodi, da ta kompromis ni vedno moralno mogoče ovrednotiti tako, kot bi si morda mi želeli, ampak če hočemo recimo v političnem življenju doseči vsaj kakšen napredek in korak, je potrebno tudi kdaj vsaj na eno oko zamežati pri kaki moralni zgodbi. Jaz mislim, da tudi tu obstaja nek osnovni nesporazum. Seveda moramo v političnem življenju tudi vztrajati na nekih temeljnih moralnih principih, o tem ni dvoma. Ampak ni prva naloga politike, da bo oznanjala moralo. To je naloga cerkve, to je naloga civilne družbe, recimo, da temelji na nekih, oziroma da skrbi za neke vrednote. Tu bi se obrnil oziroma skliceval na en citat enega znanega nemškega pravnika, Böckenförderja, ki je rekel, da svobodna in demokratična država ne temelji na predpostavkah, na izhodiščih, ki bi si jih sama lahko dala. Ali z drugimi besedami, pravni red je vedno utemeljen v ozadju na nekem vrednostnem redu. In če se ta vrednostni red razkroji, če vlada nekakšen popolni nihilizem, brezvrednostno, ali pa če se svoboda razume, da lahko vsak dela, kar si izmisli in kakor si hoče, oziroma če se svoboda razume tudi tako, da lahko ti uporabiš državne institucije za to, da sebe okoriščaš, drugim pa škodiš, in to se recimo v slovenskem pravnem redu dogaja. Tipičen primer je tu pred nami gospod Janšo z Patrijo, to je bil tipičen primer, kako se na demokratičen in svoboden način zlorablja pravni red, zato da se nekoga obsodi, ne da imaš za to kakršnekoli dokaze. In to sprevračanje, vrednostno sprevračanje, je seveda en velik moralni problem slovenskega pravnega reda. In zdaj, gospod Cerar, če bi bil pravi in, bom rekel, etično visoko stoječ politik in tudi pravnik, potem bi moral v vsakem dosedanjem konkretnem primeru, ko je šlo za očitno nemoralnost znotraj pravnega sistema, to obsoditi. Do zdaj še ga jaz v eni stvari nisem slišal, da je to naredil. In od tod tudi lahko potem ocenimo stopnjo njegove visoke ali pa nevisoke morale.